Danes v Pomurskem dnevniku. Zbiranje pomoči za prizadete v poplavah. Poplave pustile kupe odpadkov. V Expanu otvorili novo razstavo. Vreme jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Da bi najbolj prizadetim v poplavah vsaj nekoliko pomagali, se po Sloveniji trenutno organizirajo številne humanitarne akcije. Ena takšnih je te dni tudi v Pomurju, kjer se trenutno zbira pomoč za območja poplavljenih Koroške. Kaj vse se zbira in kje, nam bo predstavil prostovoljec Boris Muhič. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vam in vsem gledalcem kanala 10. Ja, humanitarna pomoč se je začela zbirati tudi v Pomurju. Na pobudo večjih prijateljev so me klicali, kontaktirali, če bi tudi mi začeli. V prvih dneh takoj nismo, ker prav nismo še vedeli, kaj potrebuje ogrožena mesta. Stopil sem v kontakt z predstavniki civilne zaščite v Radljah, v Dravogradu, v Črni na Koroškem in pa v Slovengradcu, kjer je sedež civilne zaščite na Koroškem, in se pogovorili, kaj vse se potrebuje za ogrožena mesta. Naredili smo en seznam, kjer smo občane seznanili, kaj vse se potrebuje. Vsak dan se slišim z predstavniki civilne zaščite, kjer se sproti dopolnjujemo, kakve stvari imajo dovolj, katere še bolj rabijo. Tako da smo pol začeli v Murski Soboti, v gasilskem domu. Poklical sem še nekaj prostovoljcev, katere vem, da so srčni ljudje in radi pristopijo v pomoč. Takoj so se odzvali tudi drugi ljudje, ki so organizirali zbirna mesta, kamor se lahko predajo blago podarjeno se strani donatorjev. Trenutno je v Pomurju 12 zbirnih mest, nekaj se bo še začelo v ponedeljek 14. na dan praznika. Tako da veliko je vsega, ljudje so v zbirnih mestih, ki so se javili, da bodo to upravljali, so zelo angažirani, so vestni, so poklicali svoje prijatelje, ki jim pomagajo pri pripravah, ker to mora biti vse sortirano. Hrana posebej, pijača posebej, detergenti posebej, oblačila posebej. Mora pa biti tudi vse strogo pregledano, ali je pri hrani, ali je potekel slučajno rok trajanja pri oblačilah, če sta čista, če so res za nadaljno uporabo, ker iz mojih izkušenj, ko upravljam to poslanstvo že 7-8 let, vem, kaj se vse dogaja, vem, da ko se oblačila zbirajo, da ljudje praznijo omare, praznijo podstrešja, samo da se rešijo tega. Zdaj v tem zadnjem času, mislim, v tem zadnjem dogodku pomoči na Koroškem, pa lahko povem, da je 99% ljudi, ki so res dali tisto, kaj je zelo lepo, zelo očuvano, mnogo ljudi je kupilo nove stvari. Hrana, ki se zbira, je kupljena samova, tako da res hvala vsem ljudem, ki so pristopili pomoč in pomagajo ogroženim ljudem. Kaj pa se torej na tem območju Koroške trenutno najbolj recimo potrebuje poleg hrane? Hrana, voda. Sedaj se bodo tudi začele rabiti postelje. Vse, kaj gre zraven postelje, se pravi jogi, odeje, zglavniki. Oblačila tudi v veliki meri, tudi otroška oblačila, otroški vozički. Bo pa še čez čas, jaz mislim, da bomo v dobrem kontaktu ostali s civilno zaščito na Koroškem in bomo posredovali tudi takrat večje predmete, ko bodo potrebovali za polnjenje svojih hiš, kjer jim so ostale, in pa svojih stanovanj. Osebno meni se je veliko ljudi že javilo, ki bi podarili spalnice, otroške sobe, kuhnje, poslali fotografije, tako da se vidi, da so res očuvane. Nekaj ljudi me je kontaktiralo, da bi kupili nove. Odzvale so se mnoge organizacije, mnoge firme.
ki so ogromno donatorsko pomagale. Pri vseh teh zadevah tudi prijatelji iz Ljubljane se je javil in vprašal, kaj pa za živali se poskrbeli kaj. To na njo nekako ne bi smelo, ampak na njo ušlo iz glave, iz svojih misli. Mm-hmm. Takrat smo kontaktirali civilno zaščito, če se potrebuje. Tudi oni niso mislili na to v začetku, ne, pa seveda prosim, če bi lahko. Ne. In ta prijatelj je včeraj dostavil 2,5 toni hrane za živali, za mačke in pese. Tak da. In zdaj še bo pravi, da bo še 2 toni dostavil, tako da bo na tisenem moču, kjer potrebujejo, bo mislim, da dovolj hrane tudi za živali. Uhum. Kakšni pa so recimo tukaj odzivi prekmurcev, so veliko stvari prinesli v zbirna centra? Glede, mi smo v sredo smo začeli s tole akcijo zbiranja pomoči. S tem, da smo mi že v nedeljo odpeljali en poln kombi pijače. Klical me en prijatelj iz Radenes in rekel, glej Boris, gremo sedaj. Pravi, ljudje rabijo vodo, nimajo vode. Štirje prijatelji smo se pol dobili, založili denar, dali denar, šli v Mercator, ki je bil takrat v nedeljo odprt, pokupili vso količino pijače, ki je bila v skladišču in pa v trgovini na voljo, pa odpeljali gor. Odziv Pomurcev je izredno velik. Ne. Jaz niti za trenutek nisem dvomil, da ne bomo uspešni. Ne. Jaz pri prvem kontaktu, ko sem imel v Dravogradu z predstavnikom civilne zaščite se rekel, gledajte, jaz vam garantiram, da vam bomo uredili 5-6 kombiniranih vozil za dostavo. Ne? Pa so me gledali pa se rekla, misliš, da bo uspelo? Ne? Se rekel, to mislim, kaj to najmanj, kaj bo. Ne? Mislim, da bo tega še bistveno več. Ne? Prvi dan sredo pol je bilo, tak, prihajali so ljudje, niso bili še tako seznanjeni. Pol pa, ko se to začelo, ko se je zvedelo, ne, včeraj je bil v času zbiranja, ko imamo 3 do 8, je 2-3 ure je drževalo, fejs drževalo, ampak ljudje bolje drževalo, bolj so nosiljeni. Tako da tudi držim je bil uviran. Ko začuti, da treba nekom pomagati, iz dolgoletnih izkušenj vem, da Pomurci stopi skupaj cela Slovenija in pomagajo tistim, ki so res potrebni pomoči. Super. Kaj pa za vse tiste, recimo, ki še niso seznanjeni s tem in bi tudi zdaj radi pomagali, kam se lahko obrnejo, kje so ti zbirni centri? So imamo zbirne centre imamo po 12 mestih v Pomurju. To sem tam tudi povedal na Koroškem, da bo to razširjena akcija po celotnem Pomurju, ker vem, da bodo ljudje za to in bodo pripravljeni pomagati. Tako da, zdaj na pamet vseh zbirnih mest, glika ne bi kjerega pozabil, pa ne bi užaljen, ne vem, je napisano na moji Facebook strani, tudi telefonske številke kontaktnih oseb. Vsi so pripravljeni, ki so kontaktne osebe, so pripravljeni ne samo tiste ure, ki so zapisane gor na strani, da se to lahko prinese, ampak tudi dopoldan, zvečer, ni ovire. To so vsi, ki so v bližini doma, tisti zbirnih centrov in jih ne ovira, če jim do ob 7, ob 8 jutraj pokliče, oni to prevzamejo in tam skladiščijo, tako da ni nobenih težav. Ne. Super. Boris Muhič, najlepša hvala za vaš pogovor in uspešno akcijo do konca še želim. Hvala lepa, hvala vam, studio Kanal 10 in vsem vašim gledalcem. Ne gre pa samo za humanitarne akcije. Po območjih, ki so jih v prejšnjih dneh najbolj prizadele poplave, se v Blatu kupičijo tudi veliki kupi odpadkov, predvsem gradbenih. Te bodo lahko v neki meri sicer ponovno uporabili, je pa res, da trenutno stroka še nima popolnoma izdelanega načrta, kako jih skladiščiti, da ne pride še do dodatne škode. Pa si poglejmo. Na najbolj poškodovanih območjih so zadnje dni pomagali tudi gasilci iz Mariborske regije. Včeraj je tako v Črni na Koroškem pomagalo kar 198 gasilcev iz Maribora in okolice. Ljudje to čutijo, gasilci, to mislim gasilce, da smo pomagali, spoštujejo res in to nas poganja, bom rekel, da gremo z srcem.
pomagati vsem tem, ker dejansko jim pomagamo kot Slovenec Slovencu. Zraven mulja, mivke, vlage, ki jo je povzročila voda in uničenega pohištva, je tudi ogromno gradbenega materiala. Dejansko se samo deponira ob zgradbah oziroma na same ceste, katerega so potem komunalne oziroma pristojne službe odvažale na deponije. Strokovnjaki se zavedajo, da je v tem času težko opozarjati na pravilno ravnanje z odpadki, ki so med samo nesrečo nastali. Odgovora, kam z njimi, zaenkrat nima niti stroka. V tej fazi je mogoče še prehitro vse skupaj reči, kaj zdaj s tem. Ker pač vseeno se določeni še prebijajo, bom rekel, do določenih zaselkov. Ne? Ampak bom rekel, to je mogoče pol v drugem koraku, ker to so zares ogromne količine materiala. Ne? Materiale, ki se jih da ponovno uporabiti, bi bilo smiselno skladiščiti, popisati. Deloma se lahko ti materiali seveda uporabijo, bistvo obstajajo po nekem sortiranju, po nekem razvrščanju tega materiala so ti, vsaj deloma ti materiali spet uporabni. Vedo pa, da lahko nepravilno skladiščenje materiala povzroči dodatno škodo, nove poplave in plazove. Zato bi bilo najslabše, da bi zdaj te materiale, ki zdaj pač vse odstranjujejo, se spet nasulo na neke take lokacije, kjer lahko spet prije do težav. Ne? In kje začeti? Najprej je definitivno potrebno obnoviti prevoznost, da se lahko sploh začnejo ostale stvari obnavljati, torej vzpostaviti nazaj prometne povezave. Po drugi strani so poškodovano infrastrukturo, od komunalne infrastrukture na eni strani na prometne infrastrukture, mostove. Odstranjevanje posledic bo dolgotrajni proces, ob tem pa je sreča v nesreči ta, da je poletje. Da so še vremenske razmere takšne, bo to se kar naravno sušilo, kajte mi smo navajeni v Sloveniji poplav novembra, decembra, ne, takrat je zimsko obdobje, je to problem, zdaj se bo naravno sušilo, vendar bo trajalo sigurno par mesecev. Ne. Da se bodo ponovno zgradile vse ceste, mostovi in porušene zgradbe, pa bo trajalo še bistveno dlje. V centru Expano so ta teden slavnostno otvorili razstavo z naslovom Charlesa, ki poudarja pomen tega preščasnega materiala ter promovira predelavo lesa in lesene izdelke. Poglejmo, kaj vse razstava ponuja in kaj so o njej povedali organizatorji. Razstava Charlesa se po Sloveniji odvija že 15. leto zapored, organizirajo pa jo v Društvu za zaščito lesa Slovenije in Svetu za les. Namenjena je temu, da prikazuje pomen lesa v njegovi celotni veličini, tako z vidika funkcionalnosti različnih izdelkov, kot tudi iz vidika brezčasnosti materiala. Slovenija nima rudnih bogastev, niti energetskih virov nima, imamo pa les, ki ga lahko z malo energije in vpliva na okolje predelamo v vrhunske izdelke. In prav to, da bi se Slovenci bolj zavedali pomena lesa, hočemo prikazati z razstavami. Tako v Cankarjevem domu, kot potem po Sloveniji, kjer gostujemo z njimi. Pomemben del razstave Charlesa pa je tudi ozaveščanje o tem, da moramo zaradi obsežnih podnebnih sprememb, ki že puščajo katastrofalne posledice, razmišljati o sonaravnih rešitvah in materialih, ki okolju ne bodo škodovali. Eden takšnih je seveda tudi les, ki je preveč dragocen, da bi ga zgolj kurili. Rešitev je prehod na sonaravne materiale. Ustvarja jih sonce iz CO2. In če drevo v gozdo struhni, gre CO2 v zrak. Če ga pokurimo, prav tako gre v zrak. Medtem ko v izdelkih pa se ohranja les še lahko desetletja, stoletja na naših kozovcih in tako je nekako lesni izdelki deponira je depo CO2. Zato lesni izdelki, ker so ustvarjeni z malo energije, še služijo kot depo ali pa skladišče ali pa ponor CO2. Torej rešitev za podnebne spremembe so izdelki iz lesa in objekti. Ne moramo to čez noč, ampak čim prej moramo po tej poti iti, če hočemo, da se bomo lahko mogoče bolj borili proti podnebnim spremembam. Razstava lesenih izdelkov Charlesa bo v centru Expano na voljo na ogled še vse do 1. septembra. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme nas čaka jutri. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 19 stopinj Celzija.
Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 18, v Lendavi, Murski Soboti in Radencih pa 19 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, zjutraj bo po nekaterih nižinah nekoliko megleno. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem do 16, najvišje dnevne pa od 25 do 29 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 10 do 11, dnevne pa okrog 25 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno jasno in še nekoliko topleje. Tudi v nedeljo se bo nadaljevalo sončno in toplo vreme. V hribih severozahodne Slovenije je popoldne možna kakšna nevihta. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 11 do 16, čez dan pa od 24 do 29 stopinj Celzija. To smo za vas pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.